Ljubi Slovenci, sem hotel vam povedati, da je danes en poseben dan, na katerega se vsi moramo zavedati jezika naška, ter je in v lepši in v boljši Slovencom. Pazite ga, govorite ga en z drugim, da uprijel se in upokazal vsem, da Slovencom je še mesto na svetu temu. Je Trubar enkrat moral reči. Jo rekel, da bi bilo bolje, ko bi vsi Slovani imeli jezik en, da več velo, da bi bil k nemščina in v italijanščina, ampak mene poslušajte. Enkrat vam povem, mora želo imeli čisto svojo in bomo narod, ki ga jo bo vsi poznal kot pridenga in upametnega. Verjemite mi, da tako. In je imel prav, smo narod, smo priden, imamo deželo čisto svojo. Ma zdaj, ljubi Slovenci, povem vam še tole. Pred nami težki so dnevi, možen tudi leta. Moramo pa stati in obstati. Zmejan, pa dober bote in ostanite zdravi. Poupam, da te goba tale čim prehmine. A ja, pa še nekaj. Vi gledate Slonezi in jaz tukaj znam Slon, najbolj izi način. Čeprav danes ni bilo to, kar ste slišali na izi, je slovenski jezik v čas, ko je bil prvič tudi zarisan. Pač, tak je bil, ne. Seveda gre velika zasluga Primožu Trubarju, a ne bom razpravljal o njem na ta način, rajš se bom enkrat kar pogovoril z njim. Uživo boste videli. A naj za danes še vsem želim lep in miren dan reformacije in nekako tudi lepo in miren noč čarovnic. Glavnem paste nas se, ostanite zdravi in se vidimo. Vse veste, ljubi Slovenci, moramo stati in obstati.